Neodvisni kandidat volivce nagovarja pod geslom Odločno za prihodnost občine Mirna Peč. Doslej je bilo v občini narejenega veliko, pravi, predvsem večje naložbe. Sedaj pa moramo več pozornosti dati predvsem občinskim cestam, ki so bili zaradi teh velikih projektov zanemarjene. Poleg tega moramo poskrbeti tudi za starejše, organizirati v stari osnovni šoli varstvo starejših. Posvetil se bo tudi področju odvajanja in čiščenja odpadne vode in zbirnemu centru, načrtuje 30-odstotno znižanje cen komunalnih storitev za gospodinstva, dokončanje atletskega stadiona za potrebe šolarjev in dodaten zagon kmetijstva.